Pozdravljeni na Mad Max The Producer kanalu. Danes bomo si ogledali en avto BMW 316i. Avto je zelo lep. Težava je pa v tem, da ta avto ni imel vgrajenega servo volana in zato sem jaz se odločil, da bom to predelal. Vse, kar rabimo za predelavo, je v bistvu na tej mizici. V bistvu tole je stara volanska letev, manualna, vidite, da nima nobene cevine, nič. V glavnem to bomo nadomestili z servo volanom. Rabimo tudi mikrofon, da me boste lahko slišali. Jaz sem v bistvu tukaj wireless mikrofon, ki ga bom seveda uporabil za druge stvari. Zakaj v bistvu rabimo banano? Banano rabimo v bistvu za moč, tole wireless lahko jaz to odstranim, da bomo vse tole lahko pašraufali noter v avto. Dobro je. Vidiš, zdaj imam pa tukaj dva kosa, a vidiš? Ja. Spojiti je treba takole nekako bo, a veš, me razumeš? Tole ostane, pa tole ostane. Tale kardanček, pa tale del. Takole bo. Če ta ostane, ko boš pa gor v dobu naripne. Ja, Bog se usmeli. V bistvu ogromno dela je bilo pa s temule, z merjenjem, kako pritrditi, sploh kako združiti volansko letev z volanskim drogom. Dejstvo je, da je tu volan in da če to ne funkcionira tako, kot je treba, so ogrožena življenja in s tem se ni za igrati. Tako da v posnetku bom tudi pokazal, kako sem prišel do tega, kako sem to naredil in upam, da bo tudi tako funkcioniralo, kot sem si jo zamislil. V glavnem tukaj je zavarjeno. Narejeno je po sistemu tesnega spoja, potem sem dal pa za zihar še tukaj noter eno ziharango, da bo to držalo tako, kot je treba. Na tej strani sem pa še prišvasil, tako da bo to držalo tako, kot je treba, da je pač res varna zadeva. To je ta dvojni kardan. Močno se seveje. Ja, pa je več.
sem najdel. Koliko je to? 3 mm. Težave s problemom je, da v bistvu takar dan pride pritrjen na volansko letev, ki je v bistvu servo, in ne morem dobiti tega šraufa noter. To bom jaz to malo s fleksarco zabrusil noter, da bom v bistvu lahko, se vidi, da bom v bistvu lahko tale šrauf dobil noter, ne. To je to. Zdaj se bomo počasi lotili in bomo to raketo zrihtali, da bo imela servo volan. Upam, da bo funkcionirala tako, kot je treba. Za pritrditev volanske letve rabimo dva taka vijaka. Dolga sta 85 mm. Morata imeti varovalno matico, da ne bi prišlo slučajno do odvitja. To letev, ki jo bomo montirali, ni istih dimenzij. V bistvu je ta stara letev, ima višje to pritrdišče kot to letev od E36 modela. Zato je treba narediti dve puše. Te puše so višine 13 mm, 30 mm široko, pa 10 pa pol, to da gre lahko straviti. Notranji fi, v bistvu to ni nič kaj takega, navadna puša. To ni od BMW-ja, ampak je od enega drugega avta, ki bom posnel ene številke, ki so gor. V bistvu hladilno cev zmontirati gor. V glavnem, tukaj vmes je zadosti prostora za pritrljati. Tukaj sem v bistvu eno luknjo zvrtel zdraven, ker ni čist pasal. No pa poglejmo zdaj, kako je to pritrjen. Takole. Vse vijake je dobro, če se jih malo varuje z lepilom za navoje proti odvitju. Cev je v bistvu original od BMW-ja E36.
tole te cevi sem malo prekril, tako da paše. Tukaj je v bistvu nekaj stisnjeno, verjetno je kakšen ventilček noter ali pa kaj podobnega. In v bistvu, hvala Bogu, da paše tako, kot je treba, v bistvu nikamor se ne drgne, nobenega sistema ne ovira, tako da vse bo funkcioniralo tako, kot mora. To je original črpalka od BMW-ja, od modela E36. Naj bi to vse pasalo, vendar ni čisto tako, da čisto vse paše, kot tata imamo iz E36 na E30. Tako da je kar nekaj igranja, da se to predela. Zdaj vam bom pokazal tole ploščico. Upam, da se vidi. To je ta črpalka, ki jo bomo uporabili, upam, da dela. Ta je v bistvu čisto originalna, ki je bila na avtu patarjena na E36. To je ta pritrditveni vijak, nove bakrene podložke. Ja, v bistvu pa ne smem pozabiti tele jermenice, ki pride šraufana na glavno gret. V bistvu ta jermenica je namenjena gnanju tele črpalke za servovolan in seveda na tej strani, če bi slučajno vgrajevali kdaj klima kompresor oziroma za klimatski sistem. Tole je nosilec za nastavitev črpalke za olje. V bistvu tale nastavitveni vijak pride takole noter in se pol v bistvu ta letev nastavi. Seveda, jermenica za črpalko, v bistvu sem takole gor, pride, da se pošraufa. Tole sem vam hotel pokazati. V bistvu nisem naredil posnetka, kako sem naredil tole cev. V bistvu tale cev, to sem jaz v bistvu sam odrezal pa zalotil tole smrekco gor, da se v bistvu nabije cev gor pa odjemko. To je pač original posoda od E36. No, v glavnem, to je ta posoda, brez katere pač ne gre. Tukaj le imam nosilc za posodo. To v bistvu pride takole potrjen gor
na nosilc motorja, potem pa poleg je to popravkan. Maki, aj lušten? Sem mogel po tole cev nova pa objemkice. To cev moram dati noter v posodo za olje.
novo olje, v bistvu ATF od Castrola. Super, dela! Si resen tak primerek najdu zelo lep. Vrsto so objavljali, pa so na tej skupini, BMW Ja. 30, ki jih prodajajo. Amerika jih ima veliko, pa Jordanija. Aha. A ja, tehle modelov. Ampak 325, veš, tisti ta prav motor, A ja, 6 cilindrov. Ta je pa 1.6, ne? Ja. Greva. No, probi klele na mestu, volan me zanima kako. Je kakšna razlika? Greva? Kaj pa, ko se peleš, zdaj je kaj drugačen občutek, prej bil že isti verjetno, ne? Možda neko Aha, aha. na mesto, samo tam na večju malo prostora, na mestu. Ja, ja, ja.